dveh dejanjih, slavo gum. Osebe. Sestri Tarbola in Afra. Juta Sluškinja. Fler. Umrli na davkar. Nažigač. Jurij Agapit. Lutka. Hana. Gospa Tereza. Kumi Otmar Prelih. Grbavec Teobald. Gospa Prestopil. Pisar Klikot. Oče Kvirin. Birič Kaps. Halucinirani glas. Glas moškega. Nekdo drug. Mirna žena. Pijan slikar s punco. Stara žena. Konrad. Scena. Del mesta Goge, kjer so svojčasno morala stati mestna vrata in vodi cesta na plan. Stare in obrabljene hiše, povsem poši nagnjene na cesto. Zelo malo ljudi še mora biti po hišah. Iz večine so že opustili življenje. V kaki sobi gotovo visi obešenec, že ves zaprašen in orumenev. Predmeti so ga tekom časa docela sprejeli mrce. Obsežno, mrtvo poslopje, kakor zapuščena graščina, nasproti dve, tri hiše, polne sob in usodnosti. Stanovalci tih sob ne hodijo mnogo na prosto. Odhajajo samo še po neizbežnih poslih, potem pa se zopet hlasno zaklepajo med svoje stene. Kakor prilepljeni so med ogledali stenskimi slikami omarami. V nekaterih sobah ni prednjih sten in je tako pogled vanje občinstvu popolnoma svoboden. V oglu prvega nadstropja zapuščenega poslopja Hana, hčerka imovitega trgovca Vajde, ki se je baš vrnila iz tujine in povzročila svojim prihodom v mesto nemir. Pod strešni sobi nasprotne hiše pisar Kikot, ki vidi svojega okna naravnost v Hanino sobo. Seveda je zaljubljen vanjo in igra na oknu flavto. V stavbi poleg te prebivalci stlačeni v izbe, druga v druge, v pritličju Gapit, nad njim neka starka in v drugem najviše grbavec Teobald. Julio Gapit, oficial, ki stanuje v pritlični izbi, nalikujoči kleti, je duševno bolan in sedi za mizo v družbi kapčukaste ljudke. Starka v nadstropju više, ždi popolnoma negibna, v naslanjaču in je povsem videš že umrla. Najbrž noče, da bi vedeli, da je že umrla in se je pritajila, kakor da spi. Grbavec Teobald ve namrčita in deklamira drame. Njegov sen je gledališki igralec. Najdrži, ker ima pokvarjen hrbet. Hiša, kjer stanuje pod strešnici zaljubljeni pisar, ima v prvem nadstropju tudi balkon, na katerem mnogo presedita dve starki, sestri Tarbola in Afra. Na tem balkonu bi utegnil sedeti mestni čuvaj, ki bi imel paziti na došle in odhajoče. Tu starki zelo dobro lahko skrbita za red v mestu in čuvata, da kdo ne pobegne. Vse prizorišče dojmi groteskno in neistino in istinitino, kakor hišice in figurine v sejemski streljarni. Prvo dejanje. Večer po ozraču se nosi drobna, trzajoča pesem flaute. Sobe. Sobe, ki jih baše mrak, beline rok, obrazov. V kletni izbi stanovalca ni doma, za mizo sedi le plutka. Se ne ve, da ni živo bitje. Njena negibnost povzroča tesnobo. Dvigneno krilo, fino čipka stoperilo. Nekdo je moral zapustiti v ljubimkanju. Mirna žena, v nasprotju više, ugrezna v fotel, ter isto enako negibna. Obe, Lutka in ona, vzbujata grozovost. Grbavic, ki je sklonjen nad knjigo, Tarbola in Afra, sedeči na balkonu v večeru zaposleni z ročnim delom. Flauto igra Klikot, kot prelomljeni sloni ob sovjem oknu s pokorno nagnjeno glavo. V bogati hiši čez cesto vse izumrlo. Kako dolgo je bila pravzaprav z doma? 6, 108 let, ali ni šla nekako takrat? Da, prav takrat, ko je Jukčeva umorila svojo novo rojeno. In zakaj le ni bilo nikdar domov? Še na pogrebu Rajne, samo stran, naravnost pokopališča se je odpeljala. Juta! Ali so res povabili tudi barona? Pride res tudi on? Skoro bodo jeli že dohajati, pa še sedaj ni poslal. Kdo? Kaj? Ih, Jonte z rože! Leonoršo, mar hočeš vele na mizo? Da, so ga res? Vidiš. Pa bo tudi prišel, bo prišel. Seveda, zakaj pa ne? Se že najavil, bog samo daj, da bi bilo že vse v kraju. Juta! Ne utegnem. Pa ne mislijo men, da kržnim. Meni se on za meščanske štecunarje. Strašno se jim mudi. Menda za nocojšnjo slavnost niso izpustili prav nikogar, ki prihaja poštev za ženitev. Veš kaj, skoraj neverjetno se mi zdi, da bi bila res že poročena in ločena. Se si vendar ne bi upali prirejati takega hrupojenja takoj na novo možitvi. Kdo ve. Morda baš zato morava izvedeti kaj od Jute. Če le kaj ve, deklina, veš, da skušajo na moč prikriti.
O, Klep, gospod Klep, kam pa kam? O, gospe, klanjam se, gospe, klanjam se. Kam ste pa namenjeni, Klep, kam? In tujec, tujec. Ste že kaj slišali o njem? Tujec? Kak tujec? Nevesta. O, tujec, povsem pravi tujec, s prtljago pred Jelenom. Celo govori ne po naše. Pa se ne ve o njem nič? Popolnoma ničesar ne ve nihče. Ugibljajo seveda različno. En sam kovček pa dežnik. Kdo bi le bil? Juta, Juta, povej nam, moraš povedati. Ali je res že poročena in ločena? Poročena, na naša gospodična? To je moram povedati. Ja. Sila otroče še. Hola ho, Klef, ne tako žurno. Odkdaj pa imate toliko časa za šetnje? Doma so se ponečedili otroci in žena si bo v pralniku okrnila prste. Tako neznosno soparno je. Človeka kar duši med zidovi. No, ni take sile, imeli smo že hujše dni. Človek pač takole rad stopi malo na prosto. Človek pač. Pred vami je šel nekdo iz mesta, neka gotova oseba. Ali vam je znano, da je prišlo tej osebi na praznik v cerkvi slabo? Bruhala je, venomer bruha. Milostni bog, še ne 14-letna pa tako bruha. Da, da, gospod Klef, še ne 14-letna. V župnišču se natanko zve za dan njenega rojstva, če se takole mimo grede vstopi in vpraša. Čelešnik stari bo zapaljeval po hostah otroke. Si jo videla prej, ko je šla potuhnjeno ven? Treba mu je, polomi, ko ima vse doma. To bo direndaj, ko se zve v mestu. A, zdaj se že tako dolgo ni nič zgodilo. Nalaš je nekoliko pomočiva, ko sva jo videli sleherni večer lepo drug za drugim iz mesta. Naj ugibljajo še par dni meščani. Zakaj punca bruha? Mora biti otreče, še samo ne ve. Mogoče, zelo mogoče. Tudi gospod Nadavkar, saj ste vendar umrli. Saj smo vas vendar že pokopali? Kako le mora biti človek tako pozabljiv? Oprostite, gospa Guštinova, ali poznate gospod Guštinovo? Mojo ženo poznata. Bil sem doma, vse preiskal, nikjer ni reve. Oprostite, gospe, da vaju nadlegujem. Saj gre to odpot na Tisovec? Saj sem hodil, vsak dan sem hodil, to da ne vem. Vse tako nekam tuje. Jezus Marija, ukreniti je nekaj treba. Reva se vendar ne sme puščati kar tako sama. Veste, moja žena, povedati je treba. Ona ni bila vedno prav pri zdravju. Nekoliko bolehna je bila pač. Ona nič kaj zgovorna ni bila več zadnje čase. Umolknila je. In pravzaprav sem moral opravljati doma vse sam. Kuhati moral. O, meni ni nič na tem, da če se norčujejo. Prav nič mi ni. Pred 12 leti je prišlo tako hudo, nič več ni spregovorila, nikdar več nisem čul iz njenih ust več besede. Jezus Marija. Vidiš, da bo res dedec je kuhal sam, vse, kar je prav, ampak vedno so pravili, da ga ima zelo v strahu, ampak da se je mož tako zapustil. Seveda vem, spomin mi je vzelo, na novo je moral razlagati stvari. Ne vidi se več. Kar pade že noč na zemljo. Kdaj zvonilo Ave Marijo? Preslišali sva Ave Marijo. Tako zadušno je v zraku, kot da se nekaj koplje iz noči. Odidete v sobo. Vrata ostanejo odprta, ta prostor ni brez prednje stene, da bi se prosto videlo van. V sobi vznikne luč. Kdaj je opaziti v nadaljevanju skozi odprtino vrat, da se prestopita po sobi njuni postavi. Klikot, ki je kmalo v početku razgovora žen jenje usvirati na piščal, sloni kot kameneno boknu. Grbavca je tema prisilila, da je spustil knjigo iz rok. V obče dojmijo vse osebe nenaravno. Le od časa do časa jih oživi skrit mehanizem, sicer pa so kot mrtve lutke porastavljene po sobah. Na cesti ga pit, pod pazduho nosi težko aktovko. Na pragu svojega doma prav počasi odklene. Potem pa, ko se čuti za vrati na varnem, hlasno zaobrne ključ in zbeži v sobo. Sobo isto tako skrbno zaklene, nato pa, kakor je, s klobukom na glavi in aktovko pod roko sproščen pade na stol. Se odlahne, se umiri, čez obraz se blažen smehljaj. Gizela! Vstane, odloži, izvleče iz torbe svite prvi. In jame v dolgem, zamudnem delu napeljevati vrv od kljuke do okna, do postenih nog in tako dalje. Vse, da zavaruje vrata pred preganjalci. Ko svoj prosel opravi,
Vzloži zavitek in dve steklenici vina. Odpre vino, postavi pred lutko in price kozarec ter natoči. Vzame tajnostni zavoj na to v roke, izmota z odvažnostjo elegantno žensko toaleto. Jo pomeri najprej po vrhu ob gizeli, potem pa lutko preobleče. Pri tem preoblačenju se stoprav vidi, da je gizela ni živ stvor. Njeno perilo je izredno okusno in do potankosti popolno. Čudaški ljubimec je more biti stradal, da je nabavil to toaleto. Mesece dolgo je mogoče postajal pred izložbami ter se veselil na ta hip preoblačenja. Trči ob njen kozarec, pije, se v blaženosti razgleda pred se. V ogleni sobi prvega nadstropja velike hiše se pojavite Hana in za njo gospa Tereza, ki jo vleče Hana za roko. Luč. Kaj res ne morate ustrajiti niti minute sami? Saj vidite, da spodaj nihče ne ve, kje se ga drži glava. Saj bi samo rada, da poveste, kako mi pristaja obleka. No, tak hitro se oblecite. Nič, sedaj posedite nekoliko pri meni. Saj se nisva še nič pogovorili. Ali vas je strah? Strah? Pred kom neki? Ne vem. Toda prav tako mi je, kot da se nečesa bojite. O, beži. Govorite za božjo voljo, govorite že kaj. Veste, da bi se bila včeraj, ko ste prišli, kmalu zmotila in vam prinesla kosilu od troškohlica. Naenkrat taka dama. Edvarda je tudi skoraj tako velika. Pred pol drugim mesecem sta se vzela. Veste, da govorijo tudi o vas, da ste že poročeni in da celo že ločeni. O, Goga, čudovito mesto. Človek se obraži to dolgočasje, bolani od zaprašenih sob, toda če odhaja v svet, se ne sme mnogo ozirati. Izstopil bi sicer z voza in ostal za zmiraj. Juta mi je prinesla gorko. Ne, tega ne boste dočakali. Vse nismo za to, vse pač nismo. Ti, ljubi Bog, kaj le govorite? Katera pa je potem? Ne, Reza, prav gotovo ne. Fanta pa imam, kar odkrito vam povem. Pa še kako lepega. Rada ga imam zato, ker je tako ljubezniv. Nikdar mi nič ne zameri. Frank. Dobro, da ne ve, kako ga imam rada. Sicer bi me gotovo pustil. In to pravi, da se ne bo poročilo? Ne boste vedeli niti kdaj, pa boste pred oltarjem. Saj vem, kako je bilo z mojo puncama. Tako trdno uverjena sem bila. Nikdar, Tereza. In smem vprašati, zakaj nikdar? Ker se potem vedno mine. Res, iz večine. Tudi včasih tudi ne. Če sta razumna, če znata nekoliko žrtvovati drug drugemu. In potem Hana. Otroci, ali nimate nič radi otrok? O, toda... No, vidite, vedela sem. Toda, Reza, povejte mi. Reza, nekoč mi morate povedati. Ali se vam ni nič gnusilo? Gnusilo? Kaj gnusilo? Reza, zlagala sem se vam. Moj fant, nimam ga rada, ker ni zamerljiv. To ni. Ni radi, česar ga ljubim. On nikdar ne sili vame. Ne zahteva, naj se mu dam. Tako neizrečeno se mi gnusi vse tisto. Postelja. Tako. Torej tudi vi. Potem nas je pa več. Več nas je takih. Saj ne boste verjeli, sedaj, ko ste pravili živi. Veste, da je bilo z menoj ravno tako. Moj zakon, pekel in solze. In gnus. On pa ni bil tak, kot je vaš dobri fant. Mučil me je, tako neznosno mučil. Reza, strašno je po nekaterih sobah. Da, hudo je po sobah. Nihče me nima rad. Hana, vas je strah. Tako me je prevzelo, ko ste pripovedovali. Neko prijateljico imam. Ta je bruhala, če se je kdo dotaknil. Še ne 13-letno jo je nekdo posilil. O, še vse drugače, hudo je po sobah. Še vse drugače. Večkrat mi je pripovedovala, vse do potankosti mi je ponovno pravila. Domači cerkvi je baš tedaj nekaj zvonilo. Tako neusmiljeno je nabijal skozi okno zvon, on pa jo je tlačil po zofi in delal hudo. Milostljivi Bog! In veste, kdo je bil? Ona je premožna, zelo imovitih staršev je, gori od Olderschafna nekje je doma. Domači služavnik, voznik, hlapec, če hočete, priplazil se je k njim v sobo in storil. Kaj za sveto božjo voljo so potem storili z njim? So ga zaprli? Nič. Moj Bog, tega otrok vendar ni mogel povedati. Ni se vendar upala povedati. Ne se upala. To se mora, to je treba. Saj bi, toda vidite, človek težko razume, če ne doživi sam. More biti,
more biti. Imel je tako zabrekle oči, tako vse gnusno je bilo, da ni smelo biti res. To ni moglo biti res. Oje. Prav imate. Mnogo bolje bi bilo, da je bila takrat takoj povedala staršem. Prav imate. Lopov je dobil pogum, ko je molčala in je še prišel. Še prišel? Štirikrat je prišel. Ne, dekle bi morala govoriti. Lahko miselno je bilo. Skrajno lahko miselno, da ni izpovedala. Povedala naj bi očetu. Ne, mater razumejo take stvari bolje. Zelo bi razumela mati, jo očuvala pred nadaljnim. Da, da. Mati bi razumela. Pa kako se ga potem le končno odkrižala? Saj to je. To je, sploh se ga ni. Odšla je sicer v tuje, preprosila očeta, toda nekoč se ji bo treba vrniti. Prišla bo nazaj, stala zopet pred njim. Boko, boko, bok. Hana, res moram sedaj. Saj sem takoj gotova. O, ti otrok, ti zbegani. Res, res, takoj prihitim. Saj ste vendar doma. Doma ste vendar, Hana. Kaj se vam mora zgoditi? Res sem čudna. Klanjam se, klanjam se, gospodična. Ti ljubi Bog, saj so vendar prijatelja. Saj, prostite pač, da kako moram drugače? Izogibljate se me. Dva dni ste že doma, pa nisva še ispregovorila besede. Kaj boste? Prvega dekle ne pozabi nikoli. Ne, ne, ni res, to ne sme biti res. Pravijo tako. Pridite bliže. In pozdravite me. Dober večer. Večer. Me imate še radi? Ali imate še tako sladke roke, tako sladke ročice, kot ste imeli nekdaj? Ne, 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 tega ne. Nikdar več. Bojte se, zakričim, pozvonim. Tereza! Prvi se ne pozabi nikoli. Ni res, ni res, oče. Tako jutri mu povem. Danes, samo še danes naj bo srečen. Tako se je veselil. Samo danes še naj ne ve. Potem bodi še danes poslednjič moja. Jutri naj vzame v svet vrak. Pa pozneje. Danes samo še poslednjič. Ko se bom spodaj odstranil od plesa, vam bo postalo slabo. Nemudoma boste prišli za menoj. Sobo tukaj odprto. Čakal vas bom. Ukrenite, da naj nihče ne bo motil. Klanjam se, klanjam, gospodična. Doli namreč v mestu, prišlo mi je na uho, neko presenečenje se snuje gospodični. Podoknica tako rekoč vrnivšemu se domačemu dekletu. Prišel sem povedati, da bo blagorodna gospodična pripravljena. Mirno, jim lahko vse verjamete na besedo. Pogosto so prvovrstni strokovnjaki. Oh, da se vse to lepo, to veliko, svobodno življenje tam zunaj, da se mora tako skruniti. Oh, da se vse to lepo, veliko, svobodno življenje tam zunaj, da se mora... Ne greš, ja ne gre. Gospa Prestopil! Gospa Prestopil! Kaj je, gospod Teobald? Gospa, je li res? Ali bi res tisti gleda igralec ravno tako bolan kot pri jaz? Res, res, gospod Teobald. Kako pa se je pisal? Pisal? Tega se ne bom spomnila. Tintereti, pitereti, ne vem, tako nekako. Italijani se vsi pišejo zelo slično. Kruh moram še zamesiti. Da pa ste ga videli, gospa? Kdaj? Oj, dolgo je že tega. V Trstu, ko sem bila za kuharico. Nezaslišeno lepo so igrali, vse je bilo v lučih. On je igral najbolje, metodičen je bil. Nekako pošast je predstavljal. Ali pa je bil zli duh. Kamor je prišel, so se potem ljudi mnogo grabili za srce in jokali. Gospa, tisti igralec je imel potvorjeno grbo. Narejeno je imel iz papirja. Ali imam jaz tudi od rojstva? Ne. Vaša je prišla iz tega, kar vam je dolgo teklo z hrbta. A kaj počela potem mati z menoj? Ali me je zanemarila? O bok, o bok, o bok! Ste hudi na njo. Ne smete, ne smete, Teobald. Sam Bog ve, kaj je bilo nad njo. Ne pristaje nam sodba. Kovnam jo, kovnam! In... Ne, kaj bi dal, da bi poznal Revo? Jaz bi jo pestoval na kolenih. Bog ve, kako se je izpridilo življenje. O bogi, vsakemu se izpridi, kako? Vsakemu? Da, vsakemu. Človek se uči, ima talente, vsi gledajo na, ko pa bi imel pričeti.
Ali se tudi vi kdaj zastrašite sredi noči, da so vsi pobegnili in vas pustili samo, da boste zjutraj stopili k oknu in ne bo nikogar več? Ti moj obogi, fant, ti moj obogi. Samo še malo potrpite, le kruh moram še zamesiti. Takoj potem pridem k vam in bova igrala. Svinje, svinje, svinje! Pisar Klikot, ki je bil vse do sedaj negibano v oknu, se prestopi po sobi in napravi luč. Prinese od nekod dve šatuli, postavi eno na desno, drugo na levo, na kraj mizo sebe in se nasladno pripravi za pisanje. Gospodična Hana, ne, Hana, ne nič, prav ničesar. Preko ceste je bival mansardi človek, ki vas ljubi. Tu sedim. Sedim v neki sobi med omarami, ogledali, stenskimi slikami, ob oknu visi tema in vas ljubim. Vse polno sobi je v našem mestu. Povsod so stene, mize, omare. Med njimi so ljudje, polagajo roke na predmete in imajo razmere. Jaz imam vas in flavto imam. Ne veste človeka, ki vas ima rad. Ne veste njegove eksistence in najbolj ne boste nikdar izvedeli zanj. Slično nas obdaja mnogo življenja, ki ne vemo zanj. V noči poči v mizi les in nismo čuli. Mrak se tipa z raztefranimi rokami na kvišku. Vse različno se zgodi krog nas. Če človek mnogo sam, postane zelo tenkoslušen in ve ceniti vsak šum. Toda vas ne zanimajo te stvari. V vaših ušesih je še hrup velikega mesta. Izklic kolporterja je lajanje avtomobilov. Ne boste se zanimali za omare in šume po mansardah. Prividi edini paradiš, iz katerega ne moremo biti pregnani. Čuješ? Čuješ? Kakor včeraj, prekleta babnica. Že del časa imam v sumu. Na roko jim gre. Slišiš? Verjameš sedaj? Kaj le pomeni? Kaj le pomeni to, da bi ti mora mrševa beseda? Gizela? Gizela? Nikakega dvoma ni več, vse se ujema. Danes. Danes. Je šef. In do ždavi skozi moj kabinet spustil sredi sobe pred me na tla kos vrvice. Namignil mi je s tem, da, da. Obesiti se moram. Sej bi se, toda ne privoščim te hudičem dogodka. Vse mesto samo preži in čaka, kdaj se kaj dogodi, katera žrtev bo padla prva. In vse drži s to bando. Vse mesto je v dogovoru. Tudi žate želijo. Z vso gotovostjo morajo vedeti. Ves kiosk pred uradom je prelepen z živeči te kumi. Le naj se norčujo, le naj se hudiči. Speljam jih. Še jutri kupim vozni listek. O ne, ne podam se še, ne podam se. Mi stvariš? Ni treba. Tu pri mizi lahko vse govorim, tu ne čujejo. Betam od postele. Tam imajo speljano. Jutri kupim gotovo, da vzamejo samo do peknega, da jim ne zmešajo vsega. V peknem izstopiva in nadaljujeva vožnjo šele z drugim, tretjim vlakom. O, še bova imela življenje, Gizela, še ga bova imela. Predvsem na novo bova začela živeti. Samo spati ne smem, samo spati ne. Če ležem posteljo, me takoj ujamajo na val in slizajo. Vsi moji načrti razkrinkani. Vse sem že pretaknil tam okrog postelje, pa ne najdem ni česar. Tudi nekje v lesu, v steni, sam vrag vedi kje. Nekje morajo imeti antenor. Antenor, val C42. Danes ne smem spati v posteljo. Ne smem. Bediva, Gizela. Piva na novo. Na novo svetlo v življenje. Danes ne smem spati v posteljo. Bediva, Gizela, vi, piva na novo, svetlo življenje, slizanje, najnovejša iznajdba, usjesavanje misli, antenor, val C42. Sedaj vidi že tu, povsod so. Muzika.
Drugo dejanje. Ura kasneje, globoka noč. Mestni stanovalci spijo. Sredi hajne sobe v polni svetlobi komi prilih. Čaka. Pražna črna obleka. Grbavec Teo Balt in gospa prestopil. Igrata. On stoji sredi sobe, ves obtežen od usodnosti Ibsenovega Ozvalta, gospa sedi na zofi in svojo vlogo čita. Naučnik je. Samo konec, ta kratki konec, še enkrat. Vsi se ne smeš zamislite, kako je že kasno. Dan je že. Gospa, tako dobri ste vedno. Če nama že ni dano živeti, vsaj igrajva življenje. Če se v Gogi že nič ne zgodi, vsaj glumiva, da se dogaja. Od tu dalje. Mati, sedaj mi moraš storiti tisto uslugo. Jaz? To pa mi je bližje od tebe. Jaz, tvoja mati? Ravno zato. Jaz, ki sem ti dala življenje. Nisem te prosil življenja. In kakšno življenje si mi dala, ne maram ga. Lahko ga vzameš nazaj. Pomagajte, pomagajte. Ne hodi od mene, kam greš? Po zdravnika, Ozval, pusti me ven. Ali imaš materinsko srce zame, ti, ki mi vidiš, kako nepopisno grozno trpim? Na, tu, mojo roko, da bom storila. Boš? Če bo treba, a saj ne bo treba. Ne, saj mi mogoče. Upaj ba, mati, in naj skupno živiva, dokler morava. Hvala, mati. Ali si sedaj mirnejši, otrok moj? Da. Ozvald. To je bila strahovita domišljija. Vse samo domišljija. Vsa ta razburjenja so bila zate preveč. Toda sedaj se odpoči. Doma pri svoji materi. Ti fant moj blagoslovljeni. Mati, dajte mi sonce. Kaj praviš? Sonce! Sonce! Ozvald, kaj ti je? Sonce! Kaj to? Ozvald, kaj je s teboj? Ozvald, Ozvald, poglej me, mene poznaš. Sonce, sonce! Tega ni mogoče prenesti. Kje že ima? Tu. Ne, ne. Sonce, sonce! Ne, ne. Sonce! Teobald, kaj vam je? Teobald, zakaj si vse tako ženete k srcu, fant moj? Vedno vas prosim, da pustite igranje. Še zmešalo se vam bo. Naša Heda, tudi samo svet, svet, veliko življenje. Sedaj pa ima, ko se je mora lastna mati sramovati. Nikar tako, nikar tako, gospa. Mora biti pa je Heda povsem srečna v svojem življenju. Tiho, da vas Bog ne sliši. Po pravici vam povem, če bi bil jaz tekle, jaz bi bil tudi izprijan. Teobald! Ali niste še opazili, kako vsi opravljajo greh, ker se boje, da bi koga njegov les omamil in bi užival, ko se sami ne upajo? Menite, da je res tako zlo biti izprijan? Ali ni največje zlo biti rojen v Gogi? Nikar, nikar, gospa. Vse mestno zavida vašo Hedo, zato jo hite psovati z vlačugo. Dobri ste, dobri, da govorite tako, da dajete to lažbo izmučeni ženi. Igrala pa ne bova več. Ne morem vas gledati, kako se tako mučite. Pa ne ugašujte luči. Tako tesno je, kot da se ima kaj zgoditi. Zgoditi? Še nikdar se ni nič zgodilo. Ali spiš? Kdo bo spal tako? Jaz nisem niti minute zatisnila oči. Bog sam na svoru izlega in dela hudobnega duha. Oče naš, ti si v nebesih. Posvečeno bodi tvoje ime. 32 let bo že. 32. Ti imaš vsaj na oni strani nikoga, ki te čaka. Mene ni nikdar nihče poželel. Saj ni res. Saj ni res. Tudi mene nikdar nihče ni poželel. Lagala sem. Pozdigovala sem se pred teboj. Ne razumem. Ravno tako sama sem, kakor ti. Prejšnji dan, preden se je končal, obupan je bil. Ker mu nisem hotela vrniti prostosti. Surovo mi je vse iskričal obraz. Vedno je ljubil le njo. Samo njo. Nič vrednico. Zahvaljen sem Bog, da ona ne ve. Ničesar ne sluti. Za smrt je prepričana, da je ljubil le mene, svojo zaročenko. Nje pa se je polastil le v pohoti. In tega veselja ji ne privoščim nikdar, da bi izvedela. Barba, ali se ti zdi mogoče, da kdo pobegne na ono stran, ne da bi kdarkoli položil roko nase? Pobegne na ono. Kaj imaš v mislih?
No, da bi izvršil samomor, ne da bi sam kaj storil. Saj ni baš treba, da si jemlje življenje. Treba mu je le, da se ne briga za. Zanemarja ga samo in tako počasi izplazi. Čemu le govoriš to? Saj že itak dolgočasno. Ali se ti zdi mogoče, da bi kdo ušel na ta način, ako povsem enostavno ne bi hotel uživati hrane? Ali spiš? Poskušam. Tarba, ali nisi opazila, da je že ves teden ni na spregled? To je, torej, bojiš se, da bi ona ušla? Da, to je. Bojiš se, da bi šla k njemu, krajnemu? Da, vidiš, Tarba, tega se bojim. Tako človek vsaj lahko misli na kaj. Misli, da je tam in tam, da je nekdo, ki mora biti čaka name. Ljubavno razmerje imam tako nekoč. Če bi bila tudi Elsa na oni strani pri njem, ne, to se ne sme zgoditi. Takoj zjutraj pogledam k njej, gorječe me je prevarala. Toda zakaj bi baš tako, zakaj ne bi jedla, se človek lahko tudi obesi. Ne, tega ne bo storila. Če bi izvršila samomor, ve, da bi jaz se maščevala. Ve, da bi izdala Teobaldu, kako je v tisti noči vse se dopolnilo, da se ga je nesla ven, na njive, ter ga pustila tam, da je ves izmrazil in mu je zaradi tega pozneje teklo iz hrbta. Umrl bi tedaj, da ga nisem preprečila jaz, obudila z lastnim dihom. Takrat mi je morala obljubiti, da ne bo nikdar poskušala obežati. 32 let jo že straži. Molčiva. Oh, tudi mene ni nikdar nihče poželel. Skori se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Šele sedaj? Oče, vzel me v naročje, božal. Mene izpustil, da se daj... Zaprite, zaklenite. Ti ne boš povedala očetu. Ne bom povedala očetu. V postel, sleci. Ljubica. Punčka, deklica. Pridi, prvi se ne pozabi nikoli. Nekaj se je moralo zgoditi v mestu. Vso noč se mi je zdelo, da mora nekaj priti. Čudne stvari so danes v mestu. Zjutraj bomo čuli stvari. Lahko noč. Kaj za božjo voljo se je zgodilo? Ne vem, končal se je kdo ali kaj sličnega. Mislila sem, da mi bo razneslo glavo. Ali ste čuli? Nič nisem čul. Šepajoči koraki so ostali v temi. Butali ob tlak, vedno bližje. Iznenada obstali. Tik pod oknom. So obnemeli, se niso hoteli premakniti dalje. Groza me je ušla. Sklonila sem se skozi okno. Nikogar. Bog! Nisi nekaj rekla? Nič nisem rekla. To da kaj je? Nekaj je. Naenkrat je nekaj nastalo. Nekdo se je obesil. Ti, če je ušla Elsa? Zelo mogoče. V tej noči bi verjela vse. Gledat grem. Moram vedeti. Ne vzdržim. Zakaj me dramiš? Pusti. Ne boš. Vzdrami se. Poglej. Ne boš se izmuznila. O, marsi kateri bi hotel kar tako na lepem. Marsi kdo. Si me hotela prevarati? Si se hotela splaziti k njemu? Ha. Ne boš. Ti? Kaj me budiš? Proč si hotela? Se ni res.
kar tako sem pač zaspala, podremala sem. Lažeš, umreti si hotela. Ne, ne, kako hočem, kako morem proti Božji volji. Kakor je njegova volja, kakor je njegova. Saj komaj govoriš, ti, ti ne ješ, ne uživaš hrane. Namenoma gleduješ, da bi umrla. Sej jem, o, veliko jem, le nekoliko ne mogla sem zadnje čase, betežna. Ti, glej se, glej, kako hitro ne začneš jesti, mu izdam vse o grbi. In ko si ga prehladila, prekleta boš lazila okrog, prekleta boš legla v zemljo. Žri, žri! Afra, Afra, ali res ne boš mogla nikoli pozabiti? Pozabiti? Kako moram pozabiti, da si mi vzela edinega človeka, ki me je imel rad? Ali veš, kaj se pravi živeti, da te nima nihče rad? Da nimaš prav ni česar, česar bi se veselila? Neka človek mora imeti karkoli, kako malenkost, toda kar tako, ne, ne, nikdar ne pozabim. Pri Bogu te rotim, pusti, da se razodenem Teobaldu, pusti, da sem mu mati, ne povej mu, da sem kriva njegovega hrbta, v zameno ti dam njega, prepustim ti umrlega, zavedno se mu odrečem, toda pusti, da božam sina. S kakšno pravico mi poklanjaš mrtveca? Erik je bil itak vedno moj. Ti si stregla le njegovi pohoti, da veš, v strasti se te prostil za par dni. V srcu je vedno ljubil le mene. Lažeš, lažeš, prisegel mi je, da, če hočeš vedeti, preden je šel, pred smrtjo mi je prisegel, da je vedno ljubil le mene. Ti pa si ga le kupila, ko ni mogel izhajati v šola. In tudi v smrt si ga pognala, le ti, ker mu nisi hotela dati svobode zame. Tako, tako, prisegel ti je. Prav tukaj le, sredi sobe je držal roko kvišku. Potem pa s to prav moraš živeti, potem te s to prav ne izpustim. Haha, jutri prinesem živeža samega, do zadnjega grižaja bom pristala pri tebi. Haha, to bo pojedina. Afra! Ali že spite, ljubček? Spim, spim, da, spim. Vi ste? Kaj ne vi, Tereza? Ne, ne, ne spim še, mislila sem, da je kdo drug. Vi ste, Tereza. Menila sem, da je kdo drug. Tako se bojim. Nisem si mogla kaj, da ne bi še pogledala gor. Kaj niste še v posteli? Alo, mamar, še takoj lezite. Mora biti bom dobra, ter vas nekoliko božala, da boste lažje zaspali. Tako lepo je doma, tako prijetno. Ničesar se ne bojim. Tak čudovit mir je, mir veje po prostorih. Ali si moraš misliti, Reza, da se mir čuje? Prav sliši se, takole prisluhnem in pravim, mir zveni. Tako nekako se čuje, kakor ptički poleti v travah. Reza, pomagati mi moraš. Ti edina mi moraš pomoči. Pravila sem ti vendar. Tista moja prijateljica, tisto dekle, ki je storil služabnik sila. A, da, da. Bila je vendar z doma, v tujini. Pomisli, kako se je bala ure, ko zopet stopi čez domači prag. Enkrat mora priti. Nekoč pride čas, ko mora zopet stopiti v svojo sobo in tedaj... Tedaj? Kaj, če jo zopet poželi, če bo spet zahteval? Vrnila se je, vrnila. Komaj nekoliko sama, že je stopil s svojimi sliskimi rokami v sobo in zahteval. Ali se je torej vrnila? Za Boga, dejala sem vendar, da naj bi povedala staršem. Pa če ga je že umorila? Umorila? Kako? Kaj? Treba se ga je bilo vendar osvoboditi, zavedno je bila njegova. Če jo je že nekoč imel... Prvega ženska nikdar ne pozabi. Ubiti ga je treba. Hana, Hana. Reza, povejte. Povejte sedaj. Ali ne bi vi hoteli pomagati temu dekletu? Odnesti truplo? Hana, za Boga. Reza, ono 20-letno dekle. Ali ne skoči skozi okno, naj? Hana, Hana. Reza, pri Kristu, ali se ti zdi res tako strašno opravilo? Saj pravim, da bi ti bilo treba samo stopati poleg, kaj govoriti, recimo... ne tako, Reza. Saj se niti še ni vrnila, saj mi je sem opravila. Kako moreš biti tako plašljiva? Povedati sem ti hotela samo, kaj je blodilo revi tam tujini vedno po glavi. Ali se res ne moreš živeti v to se strašeno dušo? Boji se domov, zgroza pričakuje vsakih počitnic, vedno mora iskati novih pretvez, da ostane z doma. Mir z vami, otrok. Sam Bog ve, s čim sem so vam tam zunaj nasuli glavo. Da, k meni. Lepo prosim, pomoči prosim. Vržem vam ključ. Sedite.
Nikakih začuden, nikakih raztrganih oči, ni časa. V naglici vam moram razodeti, od česar zavisi vse moje življenje. Povsem neznan človek ste mi. Ljubite me. Oprostite, da moram zlorabiti vašo ljubezen. Ali bi bili pripravljeni izvršiti zame kako opravilo? Kako neobičajno, mora biti opasno opravilo. Vi? Vi? Vi, gospodična. Pripravljena sem vas nagraditi. Vso hvaležnost vam hočem izkazati. Vdam se vam. Popolnoma hočem biti vaša. Po storjenemu pravilu se vrnite. Ljubiti me smete, kolikor se vam zahoče. Stari bom tudi tako, brez tega. Ne, ne. Morate se vrniti. Kaj naj storim? Tam za zastori. Ko mi prej. Ne moram vam razlagati. Storil mi je hudo. Hotel me je imeti, tako zelo se mi gnusi. Tam je stal svečnik. Ubila sem ga. Trupla mora kam proč. Na vsak način mora. Kamorkoli, to je postranska stvar. Če tudi le na prak, sredi trga, samo iz moje sobe. Boste vi, ki me ljubite? Bom. Hvala, hvala. Naj nesem takoj. Takoj, takoj. Toda vse mesto je na nogah, nihče ne spi, vse prežinča, ka vidite glave tam in tam in tam. To se vam le tako zdi. Tisto tam je cvetlični lonec in glava tam lekarnar, ki se ga spominjam še iz otroških let, da v poletnih nočeh vedno zaspi na okno. Kar zadenite ga in nosite. Se ni treba daleč. Kar sredi cestnega obrežite. Ravno tu doli pod vami je taka luč. Jezus! Kaj je? Jezus Marija, zgrabil me je! Nesite že, vendar. Prijel me je čisto razločno, me je zgrabil. Nesem, nesem, naj bo kar že, nesem za vas, Hana, to da on je živ. Pasatisti! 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 Narejeno sem že davno preživljen poantilizem. Veš, poantilizem? Madež pri madežku, pičice čistih spektralnih barv, ki se zlijejo. Če priščena soči v neko predhodna barva, ki je mnogo barvitejša in bolj blesteča, kot če bi namešal ton na paleti. To je ta kozo! Če pa na vsak način hočeš kak. Izem? Ekspresionizem! To je beseda! Kaj blebetaš? Ekstrionizem? To je gotovo zopet kaka taka svinjarija, ki si jih vedno zmišljuješ. Če pridem k tebi v atelje, ničesa nočem, domov bi rada. Ti tudi ne znaš nikoli domov. Jezus, tukaj leži mrlič. Kaj bledaš? Mrlič ni mogoče, da bi v gogi koga je ubili. Punca, privid, domišlija, halucinacija. Pa res, tukaj leži nek mrlič, ja. Lepljiv je po glavi. Krval bo. Mordijo! Furijo! Meščani! Meščani! Meščanke! Dogodek je to. Dogodek imate v mestu. Pristen, povsem spoštljiv dogodek. O, Jezus. Jezus giblje se. Oči odpira. Meščani! Meščani! Dogodek se taja, znamenitost mineva, samo ubog pohabljen hudič je. Sojko Žani ga je sunil zadnjico. Pustite, prekleto! Kje pa sem? Ali si ti, Ema? Deno, pomagaj mi na noge, tako hudičevo sem slab. Vrag vedi, ali sem padel. Tu nekje me boli. Krval sem. Ničesar ne vem, ničesar se ne morem spomniti, hudiča, se nisem nič pil. Prav nič ne vem, da bi imel pred seboj kako pijačo. Hani sem imel nameniti. Hani mi je bilo v glavi, hudiča, o spomin mi je vzelo. Vse grem, menda, vse se mi vrti v glavi, slabo mi je. Noč. Gospa Župecki, dobro jutro. Počakajte, pride še sestra. Že veste, sekiro jo je, ba je, so glavo ima razbito. Gotovo. Kaj? Niste še čuli? Francoska Marija? V noči je nekdo ubil. V svoji sobi leži na tleh vsa ukrvavljena. A, fra, čuješ, Francoska Marija.
Natanko sem vedela, moralo se je zgoditi. Kaj? Kaj? Francoska Marija? Ubili so jo, nekdo je pobil sekiro. Po steni vse oškropljeno z možgani. Jezus, pa kdo jo je? Se še ne ve. Pa kje ste izvedeli tako na vse zgodaj? Kje sem zvedela? Kje sem zvedela? Pravzaprav... Polona je menda povedala, ne? Ne, nisem jaz pravila. Klici so bili v noči, sploh se je morala zgoditi. In pa je, na pol gola. Kaj ne, gospa, da je bila zelo razgaljena? O, ta vam je preživela. Moralo je priti tako, nekakšna kazen mora priti, če človek toliko užije. Mislite, da ga bodo ubili? Imajo koga na sumu? To pravzaprav je proti zadnjemu zahajal knjejt. Jaz že mislim, da ga ne bodo. Pri takih žensek ga vedno težko izsvede. Pomislite, koliko jih je vedno zahajalo k njej. In vedno drugi, po noči, neznani, vinjeni. O, zakaj ga že ne bodo našli? Gori, gori, na bregu, gori! Jezus Marija, požar! Vidite, to je bilo to. Po žveplu in dimu je dešalo vso noč. Sam vrak je brusil noč, kremplje po mestu. Jezus, kakšne stvari! Kakšne stvari! Že na nogah? Ali nisem dejala? Moje jutro. Nič več ni res, nikdar ni bilo ničesar. Prišla sem, da se ne bi prestrašili. Plat zvona, gori menda. Gori? Jaz pa sem mislila, da babi k zornici. Pa kaj izmetavate tu? Saj boste vse razdejali. Saj vas imam rada. Večkrat bom pogledala domov, toda odpotovati nameravam. In prelih, kake skrbi nam prizadeva. Priklatil se je domov tak... Prelih? Prišel je domov, ko sem že vstajala. Ves povalja in krval. Skupiti jo je moral nekje. Saj ni mogoče. Zakaj se razburjate tako? Ni vreda menja nic. Doslej sem stala pri njem, ter ga močila. Reza, pri Kristu. Ali si videla prelih? Kaj imate? Zakaj ne prelih? Tudi jaz sem se čudila, kdaj je odkolo bratil poloma iz hiše. In je živ? Je živ. Pretepsti so ga morali, kjer sam Bog ve, kot je stikal negoda. Možgane si je moral pretresti, ničesar ne vem. Ves spomin mu je vzelo. Pravzaprav ni videti tako pijan. Udarjen je bolj moral biti. Čeprav živi. Jaz sem ga vendar... Vendar... Kaj ste ga? Kaj je? Nič. Čiraj, kako glupo je prišel praviti tisto v podopnici. Ne more pustiti človeku nekoliko veselja, če ga hoče presenetiti. Ne, Reza? Naj živi. Samo da je mrtev. Nesimo ga na pokopališče! Gori, bežite in rešite svoje! Pijanec še ne ve, da ni nič. Mojster, vse so že pogasili, vse ni hotelo goreti. Pojdite k zadnjemu grošu, sedaj se tam. Molči, brezbožnik, ne posegaj svojim lažnivim gobcem v Božjo usodnost, ki je naklonila nevrednemu mestu dogodek. Gori, ves breg je že v ognju. Ta hudič bi utegnil zažgati še sam, zlo, da bi prisodil, da ga ogenj še veseli. Mora biti se bo zdaj zaživelo kako drugače. Mora biti nastopi kaj drugega. Novo, svetlo novo življenje. Zastor. Če poziva občinstvo igralca pred rampo, se zastor vidne znova. V mizi poči les. Nismo čuli. Mrak se zatipa z razcefranimi rokami na kvišku. Prividi edini paradiž, iz katerega ne moremo biti pregnani. Žri! Sedaj te stoprav moraš živeti. Sedaj te stoprav ne izpustim. Piva na novo, svetlo novo življenje. Daj tudi že tu, povsod so! Prvega ženska ne pozabi nikoli.